Dobar dan, pozdravljeni. Pancete imate danas? Ja, danas je pokušina kraške pancete. Naše mesnine skrasa, vse več je zaščitenih. Tu smo zdaj stari deli sušenja, tako da deluje na isti stari način, kot je pred 100 ali 200 ali 300 leti. Kraška panceta je eno specialitet, ki jo družina Rauber proizvaja že desetletja. Od lanskega leta je z geografsko označbo zaščitena tudi na območju Evropske unije. To vrste zaščite pri nas vodi Ministrstvo za kmetijstvo in okolje po uredbah Evropske unije. Lahko rečemo, da sta dve uredbi. Ena uredba ureja tako imenovane kakovost proizvodov po shemah kakovosti, kot so geografska označba, označba porekla pa tradicionalna posebnost. Druga uredba je pa, ki ureja zaščito oziroma pridelavo ekoloških kmetijskih proizvodov. Kako prepoznamo zaščitene kmetijske izdelke? Če pogledamo to oljčno olje Slovenske Istre, ugotovimo, da ima dve vrste označbe. Prva označba, nacionalna in evropska, pomeni, da so bile oljke pridelene na ekološki način. Druga označba z označbo porekla, garantiramo, da tak proizvod se nikjer drugje take kakovosti ne da dobiti, kot samo na nadamem območju. Ta izdelek ima pa geografsko označbo. To pomeni, da je izdelek sicer proizveden na danem geografskem območju, vendar surovina za njegovo proizvodnje je lahko prišla tudi drugod. Ta je zdara, zdaj je 2 meseca, tako da ji še malo manjka. Ima lepo plesen. Primerno je suha. Slikamo panceto. Ne? Prava kraška panceta vsebuje samo sol in popor, ter se vsaj 2 meseca in pol suši na kraškem zraku. Rauberji so eni od 3 certificiranih proizvajalcev, zato je vsak korak proizvodnji podvržen strogi kontroli. To pomeni, da dobimo pa na koncu izdelke izenačene kakovosti. Mislim, po barvi in po izgledu zgleda, da je v redu. Zdaj, če imaš vse papirje pri sebi, bomo pogledali, zapisali serije, bomo izdali potrdilo, da se lahko jo označi z žigom kraška panceta in gor boš dala tudi ustrezno nalepko in zdaj po novem še tudi EU znak. Slovenci imamo 30 zaščitenih izdelkov na domačih tleh, 16 na področju Evropske unije. Zaščita tovrstnih kmetijskih izdelkov ima mnoge prednosti. Za proizvajalce to pomeni dodano vrednost za trženje in prodajo izdelka, za potrošnike pa predvsem zagotovilo, da jemo kvalitetno, varno in tudi pristno domačo hrano. Se vam zdi, da slovenske stranke vse bolje prepoznavamo označbe porekla? Mislim, da se prepoznavanje resnično dviguje, zlasti pri mlajši generaciji. So bolj osveščeni, se bolj zanimajo, več tudi hodijo v tujino in tam prepoznavajo te znake kakovosti. Zdaj lahko pa probamo. Ja, bomo probali. Mislim, da je lepa. Po domače. Ja, lepo na tanko narezana. Vonj je dober, barva tudi. Mislim, da bojo kupci z njo zadovoljni, tako kot so bili doslej. We'll be right back.